Pozdravljeni, dragi otroci! Dobrodošli v YouTube kanalu Moj knjižni kotiček. V današnji pravljici bomo spoznali Uško po imenu Uli, ki je iskala nov dom. Prav zanima me, komu se je naselila in komu je povzročala številne preglavice. Predlagam, da se udobno namestimo in prisluhnemo pravljici z naslovom Uš Uli, ki je napisal pisatelj Anton Krinks. Nekega lepega dne je Uš Uli padla z glave svetlolase punčke, ki se je igrala na vrtu. Na vso moč je kobacala, da bi spet dosegla mehko kodrasto zavetje. Toda punčka je že odšla. Uli je pobrala svoje raztresene reči in tudi dežnik, ki jo je branil pred penečo se milnico in pekočimi šamponi. Potem se je odpravila iskat nov dom, ki bi malo manj poskakoval. Na poti je srečala čmrlja Bruntka. Tako je izkoristila priložnost in ga povprašala, če mogoče pozna kakšnega starega psa, na katerem bi lahko stanovala. Bruntek je odgovoril, da na vrtu nikoli ni videl ne psa, ne mačke, niti kakšne druge žuželke te vrste. Svetoval je, naj povpraša Adelo. Uli je pokazal njeno hišico. Poleti so čebele malo kdaj doma in tega dne je bila tudi Adela z doma. Šmir, je rekla Uli, kar sama se bo morala znajti. Pozdravljen, Bruntek, kakšen lep dan, je rekla Adela. Pozdravljena, je rekel Bruntek in jo začudeno pogledal. Sem mislil, da si doma. Zakaj pa? Je Adela radovedno vprašala. Ker te doma nekdo pričakuje. Nekdo, ki je grd kot uš. No, lepa reč, je rekla Adela in se zamislila. Če je nekdo grd kot uš, je to zagotovo uš. In uši imajo rade med, je menil Bruntek. O, ne, pa ne mojega medu, je zavpila Adela in odhitela domov. K sreči ni manjkal niti en lonec. Sredi noči pa je Adelo zbudil sumljiv ropot. Priškala je svečo in se odplazila iz sobe. Hotela se je prepričati, da uš ni vdrla v njeno omaro z medom. Nikjer ni bilo nikogar. Torej se je vrnila v sobo, upihnila svečo in zlezla nazaj v posteljo. V resnici pa je ropot prihajal od zunaj, ker je Uli popravljala zapuščeno bajtico v bližini Adeline hiše. Prva reč, ki jo je Adela drugo jutro zagledala, je bila uš, ki je ravno pribijala tablo z napisom Frizerski salon Uli. Adela je bila lišpava in je še istega dne odšla k frizerju. Lahko vas počešem malo bolj mladostno, je rekla Uli in se vrtela okoli Adele. Ko je končala, ji je ponosno podržala ogledalo z vseh strani. Čebela si je ogledala svojo novo frizuro. Rekla je samo, to pa je res sprememba. Bila je nestrpna, da se pokaže vsem svojim prijateljem. O, srček, si danes počesana kot čopič, jo je vprašal Bruntek. Ne, kot palma si hotel reči, je glasno ogovarjal metul Matiček. Hvala, no, je zakotrnjala čebela. Adelini prijatelji so imeli z njeno frizuro svoje veselje. Medtem pa je Uli obiskal vrtni palček. To je bil precej radoveden palček. Sklonil se je, rinil glavo skozi vrata in zavpil. Je kdo doma? Še tisti hip pa je naša uš poskočila in se skrila v njegovo brado. Zato Uli tudi ni bilo doma, ko je Adela vsa besna prifrčala nazaj do nje. Na poti je srečala le vrtnega palčka, ki se je živčno praskal po bradi. Čudno. Joj, tale uš Uli je pa res simpatična.
in na precej izviren način si je poiskala svoj novi dom oziroma novo žrtev, kaj ne? Ubogi palček, ki morda še danes ne ve, zakaj se toliko praska po svoji bradi. Ali pa si je morda už Uli poiskala svoj novi dom? Le kdo bi vedel. Otroci, pobrskajte po YouTube kanalu Moj knjižni kotiček in zagotovo boste našli še kakšno zanimivo pravljico. Uživajte in se kmalo spet slišimo. Čau, čau!